Izvoli. Lepo zdrav v mojem imenu. Na začetku bi najprej poudaril to, da dejansko obžalujemo, da je pač prišlo do takega dogodka. Zdaj, kako je s tem, ali je bil tako ravnanje potrebno ali nepotrebno, pa bom probal mogoče malo razložiti ozadje tega dogajanja. Vsi vemo, da na spletu so se pojavil posnetek, ki opredeljuje oziroma prikazuje ravnanje od tistega trenutka, ko je kolesar nameraval zapustiti območje, kjer mu je bilo odrejeno zadržanje. Se pravi, vsega dogajanja pred tem ni nikjer prikazanega, kot tudi ne posebej analiziranega. Zdaj, rad bi povedal, da naša želja je, da kar najbolj celovito in objektivno obravnavamo ta primer, nikakor ne skrivamo nobenih podatkov oziroma ne skrivamo nobenih okoliščin in želimo zadevo raziskati oziroma priti zadevi nekako najbolj objektivno do dna. Kakšno je bilo dogajanje za navedeno ulico, za to Strnjenovo ulico, smo v mesecu juniju prejeli precej pobud meščanov, ki so nas opozorili na nepravilno parkiranje na pločnikih v križišču in s tem posledično, se pravi, je bilo ogroženo varnost cestnega prometa, kot tudi njihovega kot udeležencov v cestnem prometu. Zaradi tega je bila potem seveda izveden nadzor in ta dan 22. je bil posebej ta redar določen za delo na pajku in se je s tem specialnim vozilom so šli, se pravi, na kraj preveriti dejansko stanje. Ko je prišel na kraj, je takoj opazil osebno vozilo srbskih registrskih oznak, za katerega je nemudoma ugotovil, da so izpolnjeni vsi pogoji zakonski, da se odredi odvoz tega vozila, se je ogrožil in oviral cestni promet. Ker je že sam ugotovil, da je ulica oziroma da je na tem območju več kršitev, je takoj obvestil dežurnega redarja v naš operativni center in prosil za pomoč dodatne patrulje. To je redna praksa, ki jo izvajamo, se pravi, ko gre za večje število kršitev, se nudi patrulja ali posameznemu redarju tudi pomoč. Na kraj se je takoj napotila patrulja in v tem času je do njega pripeljal ta kolesar, ki je najprej od njega zahteval to, kar je bilo tudi v medijih prikazano, se pravi, da če bo kaznoval tudi ostale kršitelje oziroma ostala vozila in tako naprej, na kar mu je redar pojasnil, da bo in da je patrulja že poslana na pomoč. Ob tem je v bistvu kolesar ustrajal, ne, da če to ne bo tako in tako naprej, pri tem pa začel tudi redarja žaliti. Redar mu je ne enkrat rekel, ne pač nadaljuje pot, ne ga pusti na miru, da opravi svoje delo in da se zadeva zaključi. Kolesar je ustrajal in ustrajal, na kar je redar ugotovil, da je pač so izpolnjeni vsi pogoji, da se izvede postopek o prekršku zaradi kršitve javnega reda in miru in sicer zaradi nedostojnega vedenja do uradne osebe. Od njega je zahteval identifikacijski dokument, kar ima redar, se pravi, zakonsko pooblastilo, na kar je kolesar le to odklonil. Po odklonitvi je kolesar poklical na številko 113 in preveril pri operaterju, če je dolžan redarju pokazati osebni dokument, kar mu je bilo tudi pojasneno po trenutnih podatkih, da seveda to mora tudi narediti. V tem času, glede na to, da ni hotel izkazati svoje identitete, je redar pač nastopnjeval z ukrepi in osebi odredil zadržanje na kraju. Takoj v tem trenutku je obvestil tudi, se pravi, naš center, ki je obveščal operativni komunikacijski center policije in se pravi, najavil postopek, ko zadevo prevzame policija. Če ste prebrali zakon o občinskem redarstvu, ste ugotovili, da v takšnem primeru redar se mu tukaj pooblastila končajo, govorim z omejevanjem gibanja, in se o tem obvešča policija. In ta kolesar bi lahko počakal na kraju in ko bi prišla policijska patrulja na kraj, bi pač potem lahko, ne vem, uveljavilo neke svoje pravice oziroma zahteval karkoli ali pa ne vem. Največkrat pa moram reči, da je praksa pokazala, da v teh primerih načeloma policijska patrulja pride na kraj, ugotovi identiteto in podatke preda redarju, ki izvede prekrškovni postopek.
da če nadaljujem, ob tem, ko je, se pravi, so bili obveščeni vse ustrezne inštitucije, ki grejo po, pravi, po pravilih in po zakonodaji, je redar, se pravi, poskušal, se pravi, tudi ustrajal na tem zadržanju, kar pa kolesarju ni bilo po volji. In tukaj pa že pridemo do momenta, ko se pojavi posnetek. Se pravi, na posnetku se pa jasno vidi, da je redar mu odredil ne enkrat, ampak že pred tem zadržanje in mu jasno povedal, da mora počakati na kraju, da vkolikor ne, bo pač primoran uporabiti prisilna sredstva. In to je bilo vse do tega trenutka, ko se je potem pa zadeva začela snemati. In od tle naprej se pa vidi, da je kolesar poskušal kraj zapustiti, agresivno zapeljal proti redarju, na kar ga je potem pa on naprej pa ste pač videli na videoposnetku. Zdaj, če od tu naprej samo še nadaljujem, se pravi, vsa ta pooblastila, ki sem jih navedel, so zakonsko predvidena in se jih tudi izvaja. In to ni en dogodek, ki se je zgodil v tej Sloveniji, ampak teh postopkov je pač na vsake toliko, pač prije tudi do tega. Tako da zdaj mogoče še okoli ocene, zdaj jaz bom tako rekel, da glede na to, da še ni jasen postopek, v kakšnem, mislim, po katerem postopku se bo zadeva potem ocenjevala v nadaljevanju, ne, ker zakon predvideva dva postopka. En postopek je, da oceno poda vodja redarstva, drugi postopek je ocena pred komisijo, ki jo mestna občina ima že ustanovljeno, župan je že tako komisijo imenoval in bomo potem v nadaljevanju pač ugotavljali bolj detaljne okoliščine te uporabe prisilnega sredstva. Tako da v bistvu zdaj, kaj je on uporabljal, tukaj jaz ocene take ne bi dajal, ker bom v enem primeru lahko ocenjevalec, v drugem pa poročevalec, tako da se bom tukaj temu izognil. Je, bom pa tako rekel, pojavila sta se dva strokovna mnenja glede same uporabe, pa moram reči, da enega in drugega, kar sem si pogledal, sta si pač nekako nasprotujoča. Na eni strani mnenje, ki govori o totalni nesprotujočnosti, na drugi strani pa ki govori tudi malo drugače. Kar se tiče komisija, je sestavljena iz treh članov, in sicer predstavnikov policije, direktorice mestne uprave Ljubljana in zunanja javnost. Gre za predstavnike lokalne skupnosti. Kar še bi omenil, da v tem primeru gre za redarja, ki je bil zdaj na podlagi teh objav deležen precejšnjih tako žaljivk še diskreditaciji in dejansko mislim, da mu ni lahko, ker je upravljal v bistvu svoje delo, kako se je pač ta uporaba prisilnega sredstva odvijala, si vsako stvari pod svoje mnenje, ampak bi povedal to, da ta redar je res eden bolj, rekel, mirnih. Na drugi strani, zoper njega, zadnjih 10 let sem šel preverjati, ni bilo niti ene pritožbe nad njegovim delom, niti nad njegovo komunikacijo v postopkih. To se pravi, da ta agresija, ki je bila prikazana z njegove strani, to ni vsakdanjica njegovega dela, tako da daleč od tega, da gre za nekega agresivneža, pretepača in ne vem kaj, da se bo tukaj obračunaval z ljudmi. Poudaril bi še to, da gre tudi za redarja, ki je v mestni občini Ljubljane zaposlen od leta 2000. To ne gre za nekega mlajšega redarja, polnega energije, ampak gre za umirjeno osebo, ki ima družino in urejeno življenje, tako da mislim, da ni potrebe, da bi zdaj tukaj iskali neko pošast, ki pretepa ljudi po ulicah Ljubljane. Kar se tiče zdaj mogoče še ene stvari, ki bi se jo rad dotaknil, je pa to, ne, da policija je bila v vsem postopku od samega začetka obveščena o vseh ukrepih, o vseh okoliščinah, tako da tudi zdaj v tem trenutku oziroma že od samega dogodka naprej vodi predkazenski postopek, ugotavlja se okoliščine relevantne, ki so pač jim na voljo in bojo zadeve preverili. Jaz nikakor ne dvomim, da ne bi bila potem neka objektivna ocena,
glede samega postopka, zakonitosti in tako naprej. Tudi sedaj čakamo še določene odgovore, ki so pomembni tudi za naš del postopka, se pravi ocene uporabe prisilnega sredstva, tako da tukaj res sodelujemo s policijo in si izmenjujemo vse potrebne podatke, ki jih potrebujemo za samo obravnavo tega primera. Potem bi še tukaj poudaril pa to, ne, da do tega dogodka zdaj vsak, se pravi, kot sem že omenil, ima svoje mnenje, definitivno je pa takole, da bi nekako povzel izkušnje, ki jih imamo v zadnjih letih, pa ne govorim to v enem letu ali dveh, ampak lahko govorim o zadnjih kar 14 letih, odkar sem sam tudi zaposlen tukaj na mestni občini Ljubljana oziroma na mestnem redarstvu. Največkrat do takih postopkov oziroma do nekak nasprotovanja ljudi pride ravno zaradi nerazumevanja ali nepoznavanja ali pa nehotenja poznavanja nekih splošnih pravil, norm in tako bom rekel, da večina primerov, da kršitelji, ko ugotovijo, da nekako je odrejeno zadržanje v večini primerov, ljudje potem počakajo na prihod policije, tako da so res redki primeri, da bi hoteli zapustiti kraj. Na drugi strani pa bi mogoče še, ampak to mogoče v nadaljevanju, če koga zanima, mogoče tudi kakšne številke, ampak dejansko vse številke kažejo na to, da bi rekel v zadnjih, tukaj imam podatke za zadnjih 7 let, se lepo vidi, kako gre število, se pravi postopkov z ljudmi, se pravi, ko redar ima postopek s človekom, na drugi strani se povečuje, na drugi strani imate pa tukaj vidite lepo število pritožb in uporab nekih prisilnih sredstev. Se pravi, da ne gre tukaj za neko izživljanje ali pa kar splošno usmeritev, da se pač ljudi lovi po cesti. No. Tako da vsi ti podatki in empirika kaže na to, da se stvari izboljšujejo, tako kot ves čas vlagamo tudi na dodatno izobraževanje redarjev. Ravno v tem trenutku zdaj imamo napotenih kar 8 ljudi na dodatno usposabljanje, govorimo o tem, da smo jih napotili na fakultetno izobraževanje, se pravi, obiskujejo fakultete in moram reči, imam tudi ta podatek, da v mestnem redarstvu bomo v naslednjem letu bomo prišli že skoraj dobro tretjino ljudi, ki imajo najmanj visoko univerzitetno ali magisterij izobrazbo. Tako da ne gre ravno samo za neke ljudi, ki bi jih, ne vem, kar po cesti pobirali, pa oblačali v uniformo in jih potem pošiljali na teren. Tako da to res skrbimo za vsa usposabljanja, kot so tudi predvidena v pravilniku ali pa v zakonu. Tako da. Jaz se hvala.